Najlepša hvala. Evropska unija je zgrajena na vladavini prava. Na tem stoji ali pade. Parlament je že leta 2017 jasno izrazil stališče, da situacija na Poljskem predstavlja resna tveganja glede kršitev temeljnih vrednot unije in neodvisnosti sodstva. Nedavno smo ponovno potrdili to stališče in z resolucijo ocenili, da se je stanje vladavine prava od začetka uporabe člena 7 poslabšalo. Vendar očitno vse to ne pomaga, saj je sedaj po sprejetju slavnega muzzle law, ki omogoča politiki, da kaznuje in odpusti sodnike, stanje na Poljskem še slabše. Resnično je skrajni čas in očitno tudi edini način, da izplačila sredstev Unije povežemo s finančnim mehanizmom spoštovanja vladavine prava in v primeru kršitev ta sredstva zamrznemo. Pravila je pač treba spoštovati. To, kar se dogaja na Poljskem, pa vpliva na ves pravni sistem Unije. Da tokrat sploh ne govorimo o tem, da lahko nespoštovanje vladavine prava vidimo tudi v nekaterih drugih državah, članicah ali političnih strankah v njih.